Center za krepitev zdravja zdravstvenega doma Murska Sobota je pričel z realizacijo projekta, ki je bil razvit z namenom uporabe novih, drugačnih pristopov v preventivnih programih za krepitev zdravja in zmanjševanja neenakosti v zdravju v lokalnih skupnostih. Projekt prispeva k boljši informiranosti, motiviranosti in posledično vključenosti populacije v preventivne programe. Projekt je predstavila diplomirana medicinska sestra magistra zdravstvene nege Sandra Gaber-Flegar, vodja Centra za krepitev zdravja zdravstvenega doma Murska Sobota. Zdravstveni dom Murska Sobota je bil uspešen pri izboru projekta nadgradnja in razvoj preventivnih programov v primarnem zdravstvenem varstvu in lokalnih skupnostih. Samo ime nadgradnja pove, da nadgrajujemo nekaj, kar smo že imeli dobro utečeno, vendar smo to še tudi nadgradili, tako kadrovsko kot tudi po vsebini. Ponujamo še širše vsebine delavnic in tako smo tudi seveda nekako ciljano zdaj pristopili k delodajalcem, ki se nahajajo na območni enoti Murska Sobota oziroma v 12 občinah, ustanoviteljicah, ki jih zdravstveni dom Murska Sobota tudi pokriva. Delavnice so brezplačne in kar 220 smo jih razpisali. Sama enota Center za krepitev zdravja bo delavnice izvedla na naslovu delodajalca, tako da namen je tudi to, da pridemo v lokalno skupnost, se pravi, tako da v delovnih organizacijah bomo delavnice izpeljali. V preteklem obdobju smo se nekako odzivali na potrebe delodajalce, nismo pa šli v razpise. Zdaj pa, ker imamo široko paleto in seveda smo ponudili tudi tole. Delavnice, ki jih ponujamo, so kratke in pa nekaj tudi dolgih. Temeljne, ki jih lahko koristijo brezplačno, je recimo zdravo živim, potem dejavniki tveganja, malo več povemo o zvišanem krvnem tlaku, o zvišanih maščobah, krvnem sladkorju, tehnike sproščanja, tako da smo poskrbeli tudi za področje duševnega zdravja in sprostitve. Lahko se tudi preizkusijo zaposleni v telesni zmogljivosti, jim izračunamo, kakšna je njihova telesna zmogljivost, tudi ustrezno svetujemo. Prav tako smo pa še v ta sklop dali tudi zdravo prehrano, tako da dolg čas ne bo. Pa tudi nekaj seveda o sladkorni bolezni, kar pa je zdaj novost nasploh v naših delavnicah. To pa se poslužujemo vseh medijskih aktivnosti, najdejo tudi številne informacije vezane ravno na promocijo zdravja na delovnem mestu, delodajalci na naši spletni strani, zdaj je ravno kar prenovljena Center za krepitev zdravja zdravstvene dom Murska Sobota, prav tako na Facebooku in tudi župani so bili pozvani k sodelovanju iz tega naslova. Projekt je v teku, načrtovana je časovna realizacija, morebitno nadaljevanje. Sandra Gaber-Flegar pa je izpostavila tudi financiranje letega. Ta projekt, o katerem ravno kar govoriva, je določen s trajanjem do 31.12.2019. Vendar vsi skupaj upamo, da se bo ta nadgradnja obdržala. Konec koncev si želimo že zaradi nas kot ustanove, da se vloga krepitve zdravja nekako tudi javno obelodani. Ta projekt financirata tako Republika Slovenija in Evropski socialni sklad. Projekt se izvaja v okviru operativnega programa za izvajanje kohezijske politike v programskem obdobju 2014-2020. Sofinanciran strani Evropskega socialnega sklada, se projekt osredotoča na 6 tematskih sklopov. Delodajalcem in njihovim zaposlenim pa so ponujene brezplačne delavnice s sledečimi tematikami. Zdravo živim, ali sem fit, tehnike sproščanja, zvišan krvni tlak, zvišane maščobe v krvi, zvišan krvni sladkor, sladkorna bolezen, spoprijemanje s stresom, gibam se in zdravo jem.